Zdravo, moje ime je Petra, sem mentorica na Zavodu 404. V seriji treh videov bom pokazala, kako uporabljamo orodje Tinkercad. Na Zavodu 404 ga uporabljamo za učiti osnove 3D modeliranja in programiranja, zlasti pa nam pride prav pri učenju nadaljavo preko spletnih konferenc, naprimer. Pa kar začnimo. V nekem najljubšem brskalniku poiščemo Tinkercad, takole. In prvi zadetek nas bo popeljal na njihovo spletno stran. V orodje se moramo vpisati, če še nimamo računa, ga izdelamo s klikom na Join Now oziroma Pridruži se. Izdelamo nov račun, če pa smo recimo učitelji, se lahko prijavimo kot da Educators Start Here. Lahko se povežemo z Google računom ali pa si ga ustvarimo s pomočjo e-maila, tako kot sedaj tudi jaz. Najprej vnesemo državo, potem datum in leto rojstva. Opala, no. Takole, recimo. Na to vnesemo e-mail naslov in neko varno geslo. Strinjamo se s pogoji uporabe. Tako smo se vpisali in sedaj bomo lahko začeli spoznavati programsko okolje. Najprej lahko odidemo čez njihov vodič. Mi bomo danes imeli svojega, tako da ga lahko zapremo. V orodju se nam pokaže na levi strani meni, kjer si lahko izberemo področje, na katerem bi radi delali. Prva možnost je izdelava 3D modelov, druga je circuits, izdelava elektronskih vezij, tretja pa je code blocks. Pri tretji lahko združimo znanje iz prvih dveh, torej se učimo modelirati in programirati hkrati. Če smo učitelji, pa lahko uporabimo zavihek lessons, ki lahko ustvarimo svoj razred in pomagamo učencem, ki jih učimo, tako da lahko preko spleta dostopamo tudi do njihovih kreacij. Samo na kratko bom pokazala, kako na primer izgleda neko elektronsko vezje in potem program, ki ga ustvarimo. Program lahko naredimo iz programskih blokov ali pa napišemo dejansko programsko kodo. Takole nekako izgleda nek čist enostaven 3D dizajn. Pogledamo si pa lahko tudi njihove, ki so že ustvarjeni. In ne nazadnje tudi code blocks, ki združimo znanje 3D modeliranja in programiranja, tako da nastane recimo taka raketa, kot se vidimo tukaj na tej simulaciji.